Dobar dan, Jan. Dobar dan. Izvolite. Izvolite, kaj bote? Čaj, prosim. Jaz bi pa eno kavo z mlekom. Dobrodošli na pogovoru, predvolilnem pogovoru v MC Placu, središču Velenjske mladine. Sem smo vas povabili zato, ker nas zanima, kaj boste, če boste izvoljeni za župana, počeli za mlade. Zato bo najin pogovor osredotočen predvsem na ta del vašega programa. Za začetek bi vas pa radi vsaj nekoliko bolj spoznali, zato nam prosim povejte, kako ste vi preživljali svojo mladost, kaj vas je takrat zanimalo, kaj ste pa pogrešali. Ja, hvala lepa za povabilo. Ne. Z veseljem sem se odzval povabilo na kavo in na tak neformalen razgovor. Ne. Seveda, mladost moja ni tako daleč strana, ne, da se je ne bi spomnil. Moram pa reči, da je Velenje bilo v tistih časih, a ne, za mlade veliko bolj prijazno oziroma kar nadstandardno v primerjavi z drugimi mesti. A ne. V Velenju smo v mojem času imeli recimo, da rečem zdaj, če začnem tam pri nekih 5-6 letih, a ne, ko se lahko še sam spomnim, a ne, tist, kar je bilo prej, so mi drugi povedali, a ne, je bilo recimo otroško igrišče, ne. Mi smo imeli otroško igrišče, bom rekel takšno, ki niso imeli nikjer v Sloveniji in ne takrat v Jugoslaviji. Recimo primer otroškega igrišča je bil, da smo imeli lokomotivo. Pravo lokomotivo je bila tam na tirih, po kateri smo mi plezali. Bil je avion, ne, kjer smo tudi plezali. Si šel v kabino not in si se igral, vozim avion. Ne. Potem smo imeli, kasneje so se pojavili električni avtomobilčki, električni čovnički. V bazenčku, ki še zdaj obstaja na otroškem igrišču, so bili električni čovnički, s katerimi smo se vozili. Jaz sem bil glih še toliko, bom rekel, star ali pa lahek, da sem še uspel ujeti kako leto tiste vožnje z čovnički. Ne. Pa moram reči, da noben se ni utopil, pa noben ni delal nobenih problemov. Enostavno, to si dal že to noter, si se peljal, kakor je pač trajalo 5 minut in potem, ko si se ostavil sredi bazena, če je bilo toplo, si stopil ven, pa si porinil tisti čovniček do obale, ker je voda bila, ne vem, nekih 40 cm, ali ti je pa vrgo tako s palco, tako ribiško, pa si zagrabil, pa te vam potegnil. Ne. Skratka, kar se tiče tega mojega otroštva, ne, je bilo, bom rekel, bolje poskrbljeno kot sedaj. Ne. Bolj sproščeno ste živeli v otroštvu, hočete reči. Tako. Brez nekih teh prepovedi, pa stresov, pa ne smeš to, pa ne smeš uno, pojdi tja. Ne. Zdaj se mi zdi, da je to preveč zateglo, preveč je prepovedi. Vse razumem jaz, da je treba tudi za varnost poskrbeti, ne? Ampak tudi takrat je bilo za varnost poskrbljeno. V končni fazi, kakršnakoli igrala, ki jih imaš sedaj, a ne? Tudi navadno drevo, a ne? Lahko padaš iz njega. A ne? Sam, če ti ne pridobiš teh spretnosti, da plezaš po nekih malih zadevah, vse so plezalni, tudi zdaj so take plezalne stvari. Sam, tam je bilo drugače, tam smo imeli lokomotivo, tam smo imeli avion. Ne? Zdaj imaš pa neke brvi napete sem tja, ki je tudi dobro za te spretnosti, da plezaš. A ne? Tako da mislim, da tam je bilo tako sproščeno. Ne? Potem, če gledam naprej, ne? Starejši kosija, ne, se potem seveda pridejo kolesa, recimo. Ne? Mi smo se vozili s kolesom tudi po celem Velenju, pa daleč od tega, da bi bili kolesarske steze. A ne? Družili smo se. Mi smo se ogromno družili med sabo, to se pravi iz bloka, ne? Ki smo se družili, pa sosednji blok, pa smo imeli skupaj. Pa smo imeli take punkte. Ne? Velenje je bilo zasnovano odlično, ne? Že v štartu. Ko se je Velenje 59. leta naredilo, ne? Je bilo, te snovalci Velenja so naredili odlično zeleno mesto. Z širokimi zelenimi površinami med stanovanskimi bloki. Te površine niso bile namenjene za to, da tam raste trava, pa da ne smeš stopiti na njo, ampak so bile namenjene za druženje. Torej, da se družimo otroci med seboj. In to smo lahko. Hvala. Hvala. No, in to smo tudi storili. Mi smo se, bom rekel, poznali vsi, ne glede na katerem koncu Velenja si stanoval, ker smo enostavno šli od, rečemo, ene zelenice do druge zelenice, pa smo v njuni zelenici igrali nogomet, pa smo šli naprej, pa smo tam igrali, ne vem, rokomet na igriščih, recimo. Idealno smo imeli bazen, ki zdaj se meni zdi, da je to neka velika luknja v tem druženju. Ne? Bazen ni samo bazen za plavati, kot nekdo si to predstavlja. Bazen je ena velika zadeva,
za druženje. Tam smo se spoznali vsi iz cele Šaleške doline, ne? Ne samo iz Velenja. Mi smo na bazenu preživeli, recimo jaz vem, ko se je šola končala, ko smo hodili pač, recimo, to je že pol, recimo, srednja šola, ne? Srednja šola se je končala, smo končali, ne vem, benih, pol dveh. Mi smo bili najkasneje ob treh vsi na bazenu in smo bili do sedmih zvečer na bazenu. Mi smo se tam družili, smo kartali, smo se kopali, smo skakali skakalnice. Smo imeli skakalnico na bazenu. Voda je bila, ne vem, 3,80 m globine pod skakalnico, a ne? Kolikor se spomnim, so bile tri velikosti skakalnice in mislim, da je bila najvišja 4-metrska, ne? In mi smo se tam naučili skakati na glavo. Pa salte smo se naučili delati, pa to, ne? Danes pa, bom rekel, otroci ali pa mladostniki, ne, vsega tega nimajo, to pogrešajo. Jaz mislim, da to se pogreša, ne? Bazen je bil tudi za ta male. Majhen bazenček je bil, kjer so prišle mlade mamice, očki, družine, z bazenček je imel tistih 30 cm vode in se tam so mali čofotali na vodo. Kam lahko danes, recimo, grejo? Ne? Skratka, vi ste predvsem aktivno, zabavno preživljali otroštvo in mladost. A ste bili kot najstnik, recimo na pragu svoje nekako odrasle dobe, mogoče tudi kaj angažirani, ste se vključevali v kake mladinske aktivnosti? Ja, jaz sem bil v vsej svoji mladosti, bom rekel, tam nekje od srednje šole naprej, a ne, družbeno-politično aktivn, kot smo rekli včasih, a ne. Že v srednji šoli sem recimo v, to se pravi, obiskoval sem takratni RŠC, a ne, Rudarski šolski center, ne, elektrošolo. Sem bil izvoljen strani dijakov v svet ravnateljev. Ne. To je bil takrat prvič en tak, bom rekel, predstavnik dijakov v svetu ravnateljev, ne, da smo lahko tudi, da se so ravnatelji čuli, kaj, recimo, kakšne težave imamo dijaki. Ne. Recimo, en tak primer lahko povem, kaj smo takrat delali. Mi smo imeli kot elektros prakso dal na Ekoto, ne, kot se je takrat imenoval, na RŠC-jo, kjer so delali recimo te podaljške, kabelske podaljške, pa kabelske pa te omarce za hiše in tak naprej. In seveda mi, ko smo prišli dol, ne, smo recimo malico, smo si mogli sami plačati. Ne? Kar se je meni zdelo takrat nezaslišano, glede na to, da je Eko prodajal tiste kabelske podaljške. Ne? Smo rekli, če pa mi toliko ne zaslužimo, da lahko nam recimo ta firma plača tudi malico ali pa omogoči malico kjerkoli, a ne? Pač oni so imeli tam tudi menzo, takrat je bila menza in si šel, zakaj mi, če pridemo dol delati, a ne? Normalno med tudi ostale delavce, a ne? Saj smo imeli svoj, bom rekel, oddelek tam, ne? Kjer smo pač te stvari počeli, sestavljali. Zakaj ne bi nam oni omogočili malico? Ne? In to sem dosegel recimo, ne, da so potem naslednje leto uvedli tudi to, da je malica na praksi plačana. Oziroma jo dobiš. Ne plačana, da jo dobiš v denarju, ampak si dobil malico. Je bilo poskrbljeno za malico. Recimo, to je en taka zadeva. S takimi stvari smo se takrat ukvarjali in to sem bil skozi. A ste imeli veliko takih povodov, da ste take pritiske vršili? Ja, recimo, bil je tudi primer, recimo, ne, vem, ko smo imeli v telovadnici recimo trampolin. Ne. Jaz sem vse sorte športe včasih, bom rekel, treniral ali pa hodil na njih, a ne? In sem recimo zelo rad skakal s trampolinom, pa salte, pa tak naprej. In enostavno enkrat jaz vprašam tam profesorja telovadbe, kje pa imamo trampolin, zakaj ga nimamo več, ne? Včasih smo ga imeli, ne? Da smo lahko skakali. Ja, rekel, je polomljen. Jaz neko in? Sem rekel, pa ja, ne, samo dol na prakso, pa imamo tam kovinari, ki so tudi zdravom, znajo variti, bojo to zavarili, bomo pobarvali in bo zadeva rešena, ne? Pa me gleda začudeno. Ne? In seveda, kaj smo naredili? Naslednjič, ko smo mi imeli prakso, smo šli štirje po trampolin, smo ga nesli od šolskega centra do dol na prakso in smo ga zavarili in prinesli nazaj in smo ga spet imeli v uporabi. Ne? Seveda smo ga imeli v uporabi spet ene tri tedne, ne? In potem je pa spet zginil čudežno. Ne? Ja, ki pa je zdaj, ja, eden se poškodoval, pa ne smemo ga več uporabljati. Ne? Čau, je plotok. Ampak to so take zadeve, ne, ki sem že takrat recimo dal pobude, da se nekaj lahko naredi, ne rabiš nov trampolin kupovati. Starega popraviš, pa je to, ne, pa spet ga doma popraviš, pa nič ne košta. Ne. A bi rekli, da ste se kot mladostnik podrejali takratnim avtoritetam in podpirali oblast, ali ste bili uporniški in ste si želeli neko drugačno družbeno-politično prakso? Prej sem bil uporniški, ne. Prej sem bil uporniški, kot pa da bi se podrejal, ne. Ker vedno sem imel mogoče neke, ali rečem, napredne zideje, ali pa bolj take praktične stvari, kjer sem jih, to, kar sem tudi že umenil, ne, da se mi je zdelo to enostavno rešiti, ne. Videl sem rešitve, bom rekel, za stvari, ki jih mogoče nekdo ni, a ne.
In nikoli se skoraj nisem podrejal oblasti, ne, to se vidi tudi, ali pa se je videlo v tem, da sem kar nekaj ukorov domov prinesel, ne. Ampak ne, zato se sem jih tudi sam podpisal, pa nazaj nesel, tako da. Ni bilo to. To je bilo tak, bom rekel, uporništvo, bolj uporništvo kot pa podrejanje. Nahajamo se v klubu MC Plac. Kakšna je vaša prva asociacija ob tej besedi? Ja, tale klub, kakor vem, pa kakor sem ga videl zdaj, ne, je zelo prijeten klub. Mislim, da tule ustvarjate dost dobre stvari, dost zadeve, prijetno je za bivanje. Mislim, da tudi sami preživljate prijetne čas tule z vsemi temi vašimi aktivnosti, ki jih imate. Pa poznate program, veste, kdo tu deluje, kaj mladi tu lahko počnejo? Poznam, ne sicer detaljno, ne, ker se pač ne udejstvujem tule, ne, ker bi me verjetno tudi malo čudno gledali, če bi kdaj prišel vmes. Tako da poznam pa program, ne, vem, da prirejate koncerte, alternativne glasbe, se pravi likovne, tudi umetniške zadeve, tako da kar je aktivno. Ne. Stanujem pa nedaleč od tu, tako da tudi čujem, kaj delate. Med drugim MC Plac izvaja program MC Plac ozavešča. Namenjen je spodbujanju zdravega in konstruktivnega načina preživljanja prostega časa. Aktivnosti pa so namenjene predvsem ozaveščanju o zlorabi drog, saj mladi vse prej in vse pogosteje posegajo po različnih substancah. Kakšno je vaše stališče do uporabe drog? No, tu moram pohvaliti vašo dejavnost glede tega ozaveščanja, ne? Kajti moje stališče do droge je, jaz mislim, da droge niso potrebne. Ne? Mislim, da če ima en mlad človek dovolj nekega interesa ali pa če ga lahko družba potegne v to, da tudi pri njemu najde nek interes, ne? Da ga potegne zraven, ker vsak človek ima v sebi nekaj, ki lahko, da se lahko izrazi, da tako rečem. Ne? Seveda se zgodi, ne, da pač moje mišljenje je, zakaj nekdo posega po drogah, ne, zaradi tega, ker se počuti mogoče malo odrinjenega, mogoče ima previsoke cilje, ali pa ga družba je malo drugačen, pa ga družba ga enostavno izolira, ne, in takrat se mu pol zdi pač poseganje po teh prepovedanih substancah neka rešitev, ne, ki je seveda daleč od tega, da je to rešitev. Ne. Jaz mislim, da je bolj rešitev v tem, da se takega človeka potegne v recimo eno tako dejavnost, ki jo vi izvajate, a ne, da lahko najde potem tisto svojo zadovoljstvo, ne, in da lahko sam sebe, bom rekel, predstavi tudi ostalima. Ne, da, ker vsakem je nekaj dobrega, ne, in vsak zna nekaj narediti. Če v lokalni skupnosti prevladuje mnenje, da so droge preveč dostopne, preveč razširjene, kako oziroma s kakšnimi ukrepi bi vi omejili to dostopnost in uporabo drog med mladimi? Lejte, jaz bom rekel, v lokalni skupnosti prevladuje, torej tisti, ki to reče, da so droge zelo lahko dostopne, a ne, potem točno ve, kje jih lahko dobi. Ne. Zato imamo institucije, ki jih je treba pač te stvari prijaviti in te institucije morajo svojo delo narediti. Ne. Če pa nekdo trdi, da so droge dostopne, pa da lahko dobiš tu pa tam, a ne, pa potem nič ne naredi v tej smeri, da bi to prepovedal, a ne, bom rekel, je pa tudi sam, da ne rečem, diler. No. Kaj pa zdrav način življenja oziroma konstruktivno preživljanje prostega časa? Ne? Kot ste opisovali svojo mladost, imeli ste veliko priložnosti za to, da ste bili aktivni, bili na zraku v družbi. Kaj bi ponudili velenjski mladini, da bi njihova mladost bila bolj aktivna, bolj zdrava? Jaz vidim tu, bom rekel, to, kar smo mi imeli. Mi smo imeli druženje. Ne? Tega druženja je vedno manj. Vi imate tale MC Plac, ki se trudite privabljati mladino. Ne? Seveda, en določen del mladine dosežete, en določen del mladine vam pa vse en, bom rekel, ne uide, ampak ne pokaže interesa za to vaša dejavnost. Ne? Zadeva je taka, mi smo imeli recimo odprte vsa igrišča športna. Mi smo imeli tamle pod bazenom recimo odbojkaško igrišče, tenis igrišče. Vse je bilo betonsko, mislim, asfaltno, ampak si rekel nekomu, a greš tenis špilat, gremo in smo šla dol in smo igrala tenis. Ne? Se pravi rokometna igrišča, košarkarska igrišča sta bila. Ne? Tam smo se mi družili, smo igrali košarko, smo igrali tudi rokometa. Ne? Smo se pač, če nas je bilo veliko, smo rekli, da gremo pa rokomet igrati. Ne? In kaj se je zgodilo? Ne? Fantje smo igrali, punce so se začele zbirati v obrobu igrišča.
Ne? To je druženje. Ne? Tega danes ni. Tega danes ni. In recimo, če greš, recimo, ne vem, jaz sem videl, ne samo leto, že skozi to opažam na Hrvaškem, recimo, ne, po leti, ne, ko je toplo vreme, ne, imajo otroška igrišča pri šolah odprta, razsvetljena. Tam v 11:30 igrajo košarko. Se družijo. Igrajo trojke, zravne skupina, spet punc, fantov, ki to opazujejo, ki se menjujejo, ki igrajo in se družijo. Ne? In tu bi jaz recimo to naredil. Ne pa, da se pred nam, bom rekel, vse to zaklene, ne? In potem boh ne daj, če nekdo tudi pride noter, ga pa ne ženejo ven, da to pa nima kaj delati. Ne, ne to je naše, to je za uporabo namenjeno za mlade. Ne? In jaz bi recimo ob teh igriščih še postavil, ne vem, neke mize ali pa neke male tribune, neke stolčke, da to, da lahko pridejo gledati, ne? Tudi ko bojo punce igrale, sej v končni fazi so dekleta tudi športnice, a ne? In igrajo in košarko in ne vem, rokomet ali karkoli že, a ne? Da se lahko družijo, ne? Eventualno tudi mogoče take pokrite hiške, kjer bi lahko tudi v slabem vremenu se družili, pa ne vem, igrali pa karte, šah, nečemo, državne igre ali pa karkoli, a ne? Tako da tu vidim recimo eno tako še priložnost, no, da lahko te mlade spravimo. Tudi tisti del, ki mogoče ne želi ali pa noče priditi k vam. Ne? Dokument Lokalni program razvoja delovanja mladih oziroma mladinsko strategijo poznate? Poznam bolj okvirno, ne poznam pa v detalje. No, zdaj se ravno pripravlja nova petletna strategija, ne že tretja. Katera področja bi vi okrepili v tej novi strategiji? Ja, jaz bi v tej novi strategiji predvsem ukrepil ta področja, ko sem zdaj že omenil, se pravi, je treba predvsem druženje, preventiva. Preventiva je vedno dobrodošla, a ne? Tu ste sicer zelo, zelo uspešni že, a ne? Tudi, bom rekel, imate malo kurative, a ne? Se pravi, da tudi ljudje, ki so že zapadli recimo na slaba pota, da tako rečem, jih potegnete ven, ne? In jih enostavno, bom rekel, pritegnete k sebi in s svojim delovanjem naredite to. Mislim, to je treba ukrepiti. A ne? Potem pa seveda je treba ukrepiti tudi podpreti vse dobre projekte, a ne? Ki so. Torej, v prihodnosti, ki bojo, se pravi, vsak tak projekt zahteva neka finančna sredstva ali zahteva tudi samo prostora, ne? Ki je. Ne? Tudi okoli prostora, recimo, je tu kar precej odprtih vprašanj še. Torej bi verjetno podprli tudi predlog, da se zviša proračunska postavka za izvajanje mladinskih projektnih aktivnosti. To je nekako tudi del nove strategije. Ja, absolutno. Seveda za, nove, za dobre projekte. A ne? Ne bom rekel na lepe učke, ampak če so pa projekti dobri, ki, da rečem, po domače pijajo vodo, a ne, je pa to absolutno treba podpreti. A ne? Ker imeti en tak, tako inštitucijo, kot ste vi, recimo v neki občini, je lahko samo pohvalno. Poleg teh možnosti za športno udejstvovanje, aktivno preživljanje prostega časa, druženja, ne, se pravi nekako tudi nadgradnje infrastrukture, če sem vas prej prav razumela, katere potrebe mladih še zaznavate v lokalni skupnosti? Ja, jaz se pravzaprav ne družim toliko z mladimi. Ne. Moji otroci so že tudi malo večji. Ne. Mislim pa, da je predvsem problem to, kar smo mi včasih imeli. Mi smo imeli včasih tudi disko, ne? Torej smo se zabavali, smo plesali, smo imeli, ne vem, v tem disku tudi plesne vaje, ne? Smejali. Skratka, te stvari se mi zdi takega družabnega življenja, kot smo ga mi imeli, a ne? Sedaj ni več. A ne? Tu mislim, da bi recimo, lahko tudi v tej smeri kaj naredili. A ne? Tako da, da težave so pa predvsem v tem, da je danes seveda družba bistveno drugačna, kot je bila takrat, ko smo mi bili mladi, da je danes preveč digitalizirano vse. Čeprav je to po eni strani tudi dobro, ne? Ker lahko preko te digitalizacije ali pa preko družabnih omrežij hiter povabiš večjo skupino ljudi na neki dogodek, ki se dogaja ali pa ki se je nekdo spolnil pa nekaj organiziral, ne? Pa enostavno reče, družba prite. Recimo, ko smo mi bili mladi, mi smo se družili na promenadi. Ne? Promenada je bilo tako neformalno srečanje mladih. Mi smo imeli tam promenade, se je spolnil prav preštev s nekrat, ko nas je bilo veliko, nas je bilo v tistem času 87 na promenadi v enem večeru. Ne? In to so bile tak skupine, grupe. In vsaka grupa se je po nečem pogovarjala, ne vem, punce recimo v modi, po avtomobilih, motorjih, ne vem, o družbenih problemih, kak je v šoli, kaj ste pisali včeri, kaj je, skratka, tak in pol si lahko enostavno šel od skupine do skupine in si lepo najdel temo za sebe.
in si se vključil. Ne? In to je bilo, bom rekel, ne samo, da je to trajalo eno leto, to je trajalo skozi celo moje srednješolsko obdobje. To smo se združili vsak večer in ni bilo telefonov, ni bilo uno, se pokličejo, a prideš, a ne prideš. Točno si vedel, ko si šel v doma zvečer ven, ko si pač zvečer popoldne ali kadarkoli, ko si imel fraj, si točno vedel, kje boš koga dobil. Ali greš na igrišče športno, ga boš tam najdel nekoga, ali greš na promenado, boš tam najdel nekoga, ali greš na bazen, si tam najdel nekoga, skratka, povsod smo bili pa brez teh povezav. Danes so te povezave recimo veliko lažje in veliko lažje je poklicati skupino, ne, eno, a gremo košarko igrati, ja, ne, pošleš 12 unih, pa imaš 4 trek. Zadeva rešena, pa še punci poveš, jaz grem košarko špilat, pa una prijateljica pokliče, pet gremo gledati, oni grejo košarko igrati. Evo, pa je spet druženje. Beg možganov je pojem, ki se pogosto omenja v zvezi z velenjsko mladino. Kaj mislite, kaj mu najbolj botruje? Ja, kaj najbolj botruje? Najbolj botruje to, ne, da imamo, bom rekel, domače mlade strokovnjake, ne, izobražene strokovnjake, ki enostavno v Velenju ne vidijo prihodnost. Zaradi kaj? Zato, ker ni dobro plačanih delovnih mest. To je recimo tudi ena točka izmed mojega programa. Ne. Treba je dati pogoje, ustvariti pogoje za dobro plačana delovna mesta. Seveda, dobro plačano delovno mesto ni nič, če nimaš ti kje stanovati. Kar pomeni, tu je treba ustvariti pogoje ali pa neko finančno schemo v okviru občine ali pa zgraditi občinska stanovanja, tako smo včasih rekli, kadrovska stanovanja, ne, da lahko ti mladi, ki začenjajo svojo kariero, svojo poslovno pot, ne, za dobro plačene delovne mesti, ne, nekje živijo, da si ustvarijo družino. Seveda, poleg družine pomeni to tudi, seveda, ko družina so tudi mali otroci, ne, je treba poskrbeti za njih. V Velenju imamo to kar dobro rešeno do sedaj, ne, ampak gre pa za to, da imajo mladi dostop do stanovanj. Torej, ali nek ugoden najem, kot se reče, ko so včasih firme imeli, ali zgraditi stanovanja kot občina in jih potem dati v najem, ne, spet pod neki normalni ceni, ne, ne, da se cene navijajo do neba. Ne. Potem pa tu je treba, seveda, v isti schemi lahko tudi naredimo, privabimo investitorje, ne, to se pravi investitorje, pa mislim predvsem firme, ki jim bomo spet omogočili in dali pogoje za dobro plačana delovna mesta, oni si bodo tudi želeli, da bodo ti strokovnjaki ostali tu, pri njih. Ne, da bojo recimo strokovnjaki, seveda vsako leto dobiš neke izkušnje več, nekaj znanja več, ne, da bo potem pobegnali drugam, zato ko bo nekdo jim ponudil malo višjo plačo, pa malo boljše pogoje. Ne. Kar pomeni, da lahko imamo že tudi rešeno to schemo. Investitorji bojo dali, bojo sofinancirali izgradno stanovanj, te iste firme, ne, ki ima, to so bilo včasih, so rekli, kadrovska stanovanja, ne, ki je enostavno Gorenje, Rudnik, vsi steti so imeli, bom rekel, svoje lastna stanovanja, svoje lastna, kjer so enostavno pridobili strokovnjake, ki so prišli v Velenje, so dobili stanovanje in pogoje za živeti tu. Ne moreš ti privabiti visoko kakovosten kader, da rečem, potem pa ne ponuditi nič, ne. In tu mislim, da je to nujno potrebno narediti. Ne? In to je tudi en iz mojih programov. Recept je sicer zelo preprost, sestavine so očitne, izvedba pa je vendarle veliko bolj zapletena. Ne? Kako konkretno, ne? S kakšnimi mehanizmi bi zagotavljali te pogoje? Kako si predstavljate, da bi občina lahko spodbudila ustvarjanje teh delovnih mest, gradila stanovanje in tako dalje? Občina lahko gradi stanovanje, a ne? Če lahko občina vzame najem stanovanja za 20 let, a ne? Pa po 20 letih nima nič od tistih stanovanj, a ne? Bi lahko najela tudi kredit in gradila stanovanje. Povedal sem že tudi mehanizem, to, kar sem rekel prej, investitorji, ne? Torej, nekdo, ki ima željo imeti strokovnjaka pri sebi zaposlenega, ne? Bo tudi en del svojega dobička, da rečem, dal v ta sklad, kjer se bo zgradila ta stanovanja. Ne? In to ne govorimo zdaj, da bi mogel zdaj ena firma zgraditi 50 stanovanj, ne? Ampak 50 firm bo zgradilo vsak eno stanovanje. A ne? In tu imamo, bom rekel, tudi tu lahko gremo čisto v javno-zasebno partnerstvo. A ne? En del občina, en del pa investitorji, ne? Ker bo imeli interes imeti strokovnjaka blizu. Omogočiti mu, da bo ostal pri njemu, da bo se razvijal, ker se bo razvijali vsi, ne? In vsi imamo, bom rekel, korist v narekovajih od tega. Ne?
Kajti, če strokovnjaki ostanejo tu, ostanejo družine, se mesto pomladi, imamo boljši BDP, večje plače, boljše življenje. Ne? To je vse povezano, ne? Eno z drugim. Ne? Pa verjamete, da je Velenje glede na svojo geografsko lego, logistično mrežo, gospodarsko kondicijo, privlačno za investitorje? Treba je te pogoje narediti. Ne? Tretja razvojna os, 20 let že govorimo o njej, ne? Mogla bi biti že narejta pred 10 leti, ne? Mi se še pa kar prepiramo, kje bo šla, kako bo šla in kako. Bom rekel, oblast, ki je sedaj na vladi, ne na vladi, ampak ki je bila, ne, pa Velenju, ki je vlada, ne, je bila tudi na vladi v preteklosti v Sloveniji, ampak se okoli tega ni. Še vedno ni zasajena prva lopata za tretjo razvojno os. Ne. Privlačnost za investitorje moramo mi narediti. Torej, mi imamo, kar se tiče pogojev, strokovnjakov, izobraženega kadra, domačega, recimo, te pogoje imamo. Imamo tudi infrastrukturo. V končni fazi, če pogledamo, ne, ta oblast, ki je sedaj že 30 let v Velenju, ne, govori že sigurno 10-15 let o fakulteti. Še vedno je nima Velenja fakultete. Imamo pa vse pogoje. Imamo strokovne predavatelje, imamo infrastrukturo. Ne. Zakaj lahko druge fakultete v Velenju odpirajo oddelke, ne, če če nimamo strokovnjakov. Torej imamo strokovnjake, imamo infrastrukturo, ampak nimamo pa ljudi, ki bi bili sposobni organizirati fakulteto v Velenju. Torej ni problem infrastruktura, pa predavatelji, pa znanje, problem je bolj organizacija. Ne? Da pa nekdo 15 let govori o tem, da bi imel fakulteto, a ne? Pa v ta namen vsakeč pred volitvami pove, kje bi bil, ne? Ker nekoč je bila tudi tamle v igri stara elektrarna. Ne? Potem pa se nič ne zgodi 15 let, težko verjameš, da ima res namen. Skrbi me, da se vam bo kava shladila. Ja, tudi. Pa uste posušile. To je bil nekako prvi del pogovora, ki smo ga pripravili mladinski delavci. Smo pa mlade povabili, da zastavijo konkretna vprašanja o zadevah v lokalnih skupnosti, ki jih zanimajo. In prvo je, kako napreduje izgradnja kolesarske poti do Doliča. Sklepamo lahko, no, da s tem vprašanjem nekdo misli, ali podpirate to kolesarsko, izgradnjo te kolesarske poti in kako jo boste pospešili, če boste župan? No, ta kolesarska pot bi mogla biti že narejena, če se mene vpraša. Ne? Namreč, sama infrastruktura po stari železniški progi do Koroške, da tako rečem, do Mislinja, ne, ne potrebuje nekih velikih vlaganj. Ne. Par mostov še naredim, bi se bilo treba narediti in se lahko ta kolesarska steza dokaj enostavno naredi. To se pravi, če mene vprašate, da, bi mogla biti že narejena. Ali bi podprli izgradnjo večnamenskega športnega objekta ob Velenjskem jezeru? Bi. V tem večnamenskem športnem, mislim, jaz sem videl par projektov, ki so bili v preteklosti že narejeni, a ne? Ki so sicer bili fino vzeti, ampak oblast ni na tem področju nič naredila. Ne? Tam bi recimo bilo smiselno narediti en zelo tak rekreativno športni center. Ne? Z vključno z, ne vem, z bazenom, z drugimi dvoranskimi športi, a ne? Kjer bi lahko naenkrat po mojem spravili noter, ne vem, 300-400 športnikov, ki se bi istočasno lahko ukvarjali. To je od dvoran za bowling, za, ne vem, načrti so že bili čuda, že naredi, ne, več teh, ne, nekateri boljši, nekateri slabši, ampak mislim, če bi iz vseh teh izluščili neko bistvo, ne, bi lahko imeli tam odličen tak večnamensko športno dvorano. Rekreacijsko športno, da poudarim, ne, tudi na rekreaciji. Ne. Mladi pravijo, da v Velenju ni sodobnega košarkarskega igrišča. Na igriščih so neprimerni koši, asfalt, ni sence, medtem ko je bilo pred leti že obljubljeno sodobno športno oziroma košarkarsko igrišče na lokaciji starega letnega bazena. Mladi si želijo igrišče s tartanom, najbolj primerna lokacija bi bil sončni park, po možnosti kotalkrišče. Ga bodo dobili? Jaz sem za tako igrišče, ne. Sicer lokacija, bi rekel pa zgornji, da rečem zgornji park, ne, ali pa sončni park,
pa ni mogoče najboljša. Ne? Namreč mislim, da bi te igrišča in te stvari bilo bolj usmeriti ali pa narediti jih tule med šolami, kjer imamo dovolj travnika pa prostora, da lahko to naredimo. Tudi, bom rekel, takšno moderno igrišče, da ima neki tribun okol. Ne? In to je spet tisto, kar sem prej povedal. Ne? Se pravi, čim so neke tribune okole, ne? Bi lahko bilo dostopno, bi se lahko družili mladi. Ne? Se ni treba, da tam naredimo zdaj NBA ligo, ampak lahko pa igrajo košarko. Ne? Zdaj si lahko vzamete čas za kavo, ker bom prebrala daljši uvod. In sicer mladi se s predstavniki občine in Rdeče dvorane že več kot 10 let pogovarjajo o izgradnji sodobnega skateparka. Pred leti je občina mlade pozvala, naj dokažejo, da so resni, zato so ustanovili društvo Duša. Zdaj redno organizirajo odmevne skate sešne, priljubljene otroške delavnice 5 na skate. Na sestanek z občinarji so povabili tudi projektantko mariborskega skateparka, ki jim je nekako za vzor, pa državnega prvaka v sketanju, a očitno sogovornikov še vedno niso prepričali in projekt se ne premakne. Mladi želijo aktivno sodelovati pri tem projektu, da bo nov objekt čim bolj primeren. Predlagajo lokacijo starega letnega bazena in izgradnjo večjega prizorišča za urbane športe. Poleg tega je v tem času skateboarding postal tudi olimpijski šport in mladi verjamejo, da bi lahko v Velenju ustvarili pogoje za profesionalno ustvarjanje s tem športom. Jih bodo dobili. Ja, jaz mislim, če imajo mladi interes, pa če jih je dovolj, ne, da spet ne govorimo samo o 5, 10, bom rekel, mladih, ki se ukvarjajo s skateboardingom, a ne, je potem taka investicija, bom rekel, ni glih primerna. A ne. Če pa je to več tega, ne, kar je tudi zdaj, bom rekel, verjetno bo pritegnalo dovolj mladih, glede na to, da je postal olimpijski šport, a ne, sem za to samo, vedno je to, ne, treba je dovoljno število imeti in pa seveda, tako kot ste sami rekli, treba je, da se naredi en tak skateboarding v sodelovanju s temi mladimi, ki želijo in vedo, kaj želijo. Ne? Ker da se nekaj naredi, bom rekel, kar izven sodelovanja z uporabniki, da tako rečem, a ne, je potem lahko včasih kar fejst grešena zadeva. Kako ste opredeljeni do sosežiga v Tešu? Tu, bom rekel, je pa tako, ne, opredeljen sem v, pravzaprav, dokler se ti neki podatki razlikujejo, ki jih dajejo sami, bom rekel, strokovne osebe, ne, kol tega je men to, sem prej neko za. Zaradi tega, ker je treba enostavno ampak podatke, ki so na voljo ali pa ki jih skrivajo zdajle, ne, in govorijo, kako je izjava, recimo, ne vem, direktorje se med seboj razlikujejo. Ne. Kolikor jaz vem, tu bi najšlo za nekih 160 tisoč ton sosežiga. Ne. Ena varianta je, da bi ta material SRF, ja, da bi to dobil od domačih, da bi dobivali domačih dobaviteljev, ne. Kolikor pa vem, imajo pa domači dobavitelji kapaciteto tam do 80 tisoč tona, ne. Se pravi, ostalo bi prišlo iz tujine, ne. Pa ni toliko problem to, odkot pride, ampak problem je bolj v tem, da recimo podatki, ki so na voljo, ne, niso javno objavljeni, ne. Torej, ali to vpliva na zdravje oziroma vpliva na kvaliteto zraka, ne? Če kakorkoli to vpliva na kvaliteto zraka, si ne želimo tako, kot smo že včasih imeli. Ne? Torej, smo odločno proti. Če je pa to nekje v mejah normale ali pa tudi po izjavah direktorja, ki se, bom rekel, mi je pač dal stavek, ne? Da je rekel, da bistveno ne bo vplivalo na kvaliteto zraka, v naslednjem stavku je pa povedal, celo podatke imamo, da bo to izboljšalo, zmanjšalo izpuh, ne? Zdaj pa ne vem, ali je zmanjšanje izpuha bistvena sprememba ali ne, a ne. Skratka, tu je, bom rekel, dokler ne bojo podatki jasni, ampak tudi, bom rekel, od neodvisnih strokovnih delavcev, ki poznajo to zadevo, a ne, je potrebno s tem počakati. Če boste župan, ali boste za programske vsebine na novem prireditvenem prostoru ustanovili svojo postavko v občinskem proračunu? Mislite reči, ko bom župan. Ja, seveda, od začetka bo treba ta prireditveni oder spraviti v pogon.
kar pomeni, da bo vsekakor zahteval neko finančne sredstva, ampak tu je potrebno predvsem pametno narediti projekte, kaj bomo delali tam, ne? Ker ne vem zdaj, če so čisto prepričani, kaj so naredili ali pa kaj bomo imeli tam. Bo pa zahteval seveda svoje finančna sredstva vsaj par let, da se bo to zadeva spravila v pogon, ne rečem, in potem se more začeti sam sebe vzdrževati. Torej, da ne bo več na stroških proračuna, ampak da bo vsi tisti projekti, vsi koncerti ali karkoli se bo tam že dogajalo, bom rekel, sam sebe vzdrževal. Ne. To je vedno tak, ne, kot otrok. Ne. Ti ga moraš nekako financirati, da ga spraviš do kruha, kot se reče, ne, ko je pa enkrat izobražen pa pri kruhu, potem pa gre samostojno pot naprej. Ne. Seveda bo pa treba v tem primeru tudi nekaj sredstev zagotoviti, zato da se bo zadeva začela odvijati. Prej ste govorili o tem, da ste v mladosti v Velenju imeli disko, ne, nočni klub. Sem prav razumela, da bi podprli mlade pri tem, da dobijo, ker ga trenutno ni, torej nočni klub v mestu? Seveda, vsekakor. Ne. Jaz mislim, da to ni noben bav-bav, a ne, tak nočni klub. Ne. Seveda, ta nočni klub ne more biti nekje v nekem spalnem naselju, a ne, ampak glede na lokacijo, recimo, mi smo včasih imeli na jezero, ne, v prostorih jezera spodaj, a ne, je idealni prostor za tak. Je daleč od spalnih naseljev, torej vsi se noter je v zemlji, a ne, se tako tak ne čuje nič ven, a ne. Potem seveda vsi se nekje bunijo, ne, ko ja, pa grejo mladi domov, pa se derejo od zuni. Ja, tam se lahko tudi derejo, dokler se ne spravijo v taksije in avtobuse in domov, a ne. Skratka, mislim, da lokacijo imamo, a ne. Bi pa vsekakor podprl in je treba to tudi nekako spraviti v življenje, a ne, ker tega ni. Še eno bolečino imajo mladi na področju nočnega življenja in sicer pridobivanje soglasij nekaterih krajevnih skupnosti za izvajanje prireditev dolgo v noč ali do jutra. In ko bo prireditveni prostor ob jezeru zaživel, ali boste podprli izvajanje celovečernih koncertov do zgodnjih jutranjih ur? Da. Jaz mislim pa ne samo za prireditveni prostor ob jezeru, a ne, ampak mislim, da vsak organizator, ki organizira nek koncert ali pa neko prireditev, ne, ki zahteva recimo malo daljše časovno obdobje te prireditve, da ni to samo ena ura, dve, tri, da je to mogoče 8 ur, ne, je seveda smiselno tam, kjer res ne moti, tako sem že prej povedal, da ni to nekje sredi spalnega naselja, če nekje to v obrobju mesta, a ne, mislim, da je to stvar organizatorja in da je treba mu dovoliti tudi, bom rekel, podaljšanje tega, ker to se ne dogaja vsak dan. A ne? To se naredi mogoče enkrat, dvakrat, trikrat, petkrat na leto. A ne? Mislim, da tu ni tak problem, da se tisto eno noč, tudi če je mogoče malo bolj glasno, a ne, da preživeti. Čeprav smo multikulturno mesto, se pa v lokalni skupnosti pojavlja nestrpnost do priseljencev. Kakšno je vaše stališče do priseljevanja? Lejte, moje stališče do priseljevanja je Velenje tako, tako kot ste sami omenili, multikulturno mesto. Tu je ogromno priseljencev, a ne? Malo nas je, ki smo od rojstva, da rečem, v Velenju, jaz sem recimo, ne? Ampak dejstvo je, da vedno se bo pojavilo neko nestrpnost, a ne? Ampak zakaj? Ne? Tukaj je predvsem za nerazumevanje kulture bivanja, ne? Da tako rečem. Nekdo, ki je prišel v Velenje, ne, kot priseljenec, ne, se mora nekako vklopiti v naš način življenja, v našo kulturo. Ne. Mi pa seveda moramo tudi spoštovati njegovo kulturo. Ne. In seveda, ko pride do tega prehajanja, ne, pravic ene kulture čez drugo, ne, takrat pride do nestrpnosti. Ne. Ampak tu mislim, da lahko z nekim sožitjem, ki se tako ali tako v Velenju kar dosti dobro uveljavlja, ne, to nestrpnost, bom rekel, preprečimo ali pa odpravimo. No. Še ena tema je sploh v zadnjem obdobju v Velenju precej pereča in sicer to je ravnanje z drevesi. Učita se neprimerno vzdrževanje drevnine, sploh pa padanje dreves zaradi raznih infrastrukturnih projektov. Kako boste to problematiko reševali? No, tu se pa moram strinjati z vami, ker to tudi meni ni všeč, to, kar sem že na začetku povedal, da so snovalci Velenja nekoč že naredili to mesto zeleno.
Veljalo je v Jugoslaviji že takrat za najbolj zeleno mesto, tudi v Sloveniji najbolj zeleno mesto. Ne. Kar se pa zadnje čase dogaja, ne, je pa to, da se vse te zelene površine nekako kar dejmo jih pozidati. Ne. In še tisto, kar ni potrebno pozidati, ne, dejmo drevesa podreti. Primer je recimo zdaj tale kolesarska steza to, ali pa tale drevesa mimo vrca, ki so bila. Ne. Se mi zdi popolnoma nepotrebno, da so ta drevesa padla. Namreč zarakaj? Zato, ker ta del kolesarske steze, od rečem Nove Ljubljanske banke pa dol do križišča za Jenkovo, a ne, je sporedno 30 metrov stran imamo kolesarsko stezo, ne, po Vodnikovi cesti. Ne. Zakaj je bilo potrebno sporedno narediti 30 metrov stran še eno kolesarsko stezo, ki se potem tako ali tako spet nadaljuje po Jenkovi cesti in pride do mosta in potem se nadaljuje recimo na zahod? Če imamo po oni strani že kolesarsko stezo. Nepotrebno je to. Ne? Kar se tiče pa samega obrezovanja, pa to se mi zdi pa, da to dela koncesionara, ne? Ki pa popolnoma nima nobenega znanja, čeprav imamo v Velenju veliko strokovnjakov, ali pa veliko, imamo strokovnjake za drevesa, za obrezovanje dreves in se doslej ta koncesionar nikoli ni posvetoval ali pa da bi vprašal. Kajti Velenje je bilo zasnovano z različnimi vrstami dreves. Ne? In ni zdaj enostavno, seveda najbolj enostavno, koncesionar je vzame mašino pa požge da gor po tistih krošnjah in potem ga ne briga. Ne? Seveda to drevo ne bo padlo takoj, ne? Ampak čez 5 let bo pa padlo. In potem se čudimo, ja, sej drevo, ja, pa imamo upravičilo, ja, sej drevo je bilo za nič, pa ga je bilo treba posekati. Ja, ampak s pravilnim obrezovanjem tako drevo doseže 100 let ali pa več. Če ga pa ti poškoduješ, bo pa umrlo v 5 letih. In drevesa kot taka, ne, imamo v Mariboru svetovno strokovnjakinjo za drevesa, tudi za ocenjevanje dreves. Ta drevesa imajo svojo ceno, svojo vrednost. Ta drevesa niso samo vredna toliko, ko ti kupiš eno sadiko, ki stane, ne vem, 50 evrov, pa jo potem posadiš, pa je to to. Ne. Ta drevesa si ti 30 let zdrževal. Krošnje, to se izračuna les, se izračuna, bom rekel, izgled, se izračuna vdajanje kisika v skratka, eno tako drevo, recimo, je lahko vredno tudi 80 tisoč evrov. V Velenju imamo tako drevo, ki je vredno več kot 80 tisoč evrov, konkretno ocenjeno. Ne? To je un več vejni tamle pri delovskem klubu. Tega marsikjer ne ve. Ne? In to je ta strokovnjakinja iz Maribora, zdaj ne vem, kako se mislim, da je Alenka, ampak ne vem na pamet, da reč, zračunala, ne? In tega se je recimo v Velenju, ne dečimo, spomnimo lansko leto, kaj so naredili na poti proti Šoštanju, ne? Najbolj nastavno mašino dvigniti gor, uno, ko kosiš, pa ron, porezati vse. Ni res, to se poškoduješ in ta drevesa padajo potem čez 5 let. In nimamo tog denarja, da bi lahko si to privoščili, kajti drevesa so duša, pluča nekega mesta. Oni nam dajo kisik. Gospod Benjamin Strozak, zakaj želite postati župan? Župan želim postati zato, da lahko vse to, kar smo dale predebatirale, vse te ideje uresničim in dam mojemu mestu en nov zagon. Veliko je bilo narejenega, ampak mislim, da bi lahko za istimi sredstvi naredili še kaj več. Torej, treba je osvežiti Velenje. Zdaj, samo osvežitev, ne mislim zganjati neke revolucije, ne, ker vse tudi ni slabo, da tako rečem. Ne. Ogromno imamo dobrih stvari, ampak mislim, da bi se pa lahko pri vsaki stvari še naredil korak naprej. Tudi sama osvežitev, bom rekel, poslovarja slovenskega knjižnega jezika pomeni, kaj, da neko steno osvežiš, recimo, če greš doma osvežiti stanovanje, ne, vse ga ne zrušiš, pa porušiš vse, kar je noter, ampak pač osvežiš stene, zamenjaš kak star kos pohištva, daš ven, kak star aparat vržeš ven, pa ga zamenjaš z močnejšim ali pa zmogljivejšim in novejšim. A ste za to, da zaključiva tale pogovor še s 3 istočnicami? Prosim vas, da dokončate stavek. Lahko. Velenjska mladina je? Velenjska mladina je ena osnova za dobro Velenje v prihodnosti. Če bi bil še enkrat mladostnik, bi... Če bi bil še enkrat mladostnik, bi aktivno sodeloval tako kot sem v tem družbenem političnem življenju in si prizadeval za boljši jutri. In ko bom župan, bom z mladimi... Odlično sodeloval in jih podpiral v vseh njihovih projektih.
Gospod Strozak, smo vas vprašali vse, kar ste želeli sporočiti mladim. Mislim, da da. To boste seveda vi povedali, če sem zadovoljil vaše radovednost. So vaša vrata mladim odprta? Kako vas lahko dosežejo? Na vas naslavljajo vprašanja? Moja vrata so vedno odprta. Jaz imam vse telefonske številke, maile, javno objavljene. Ne? Nič ne skrivam nikoli, ki na vseh družbenih omrežjih nisem pod nobenim pseudonimom. Ne? Benjamin Strozak je moje ime. Ne? Od nekdaj sem Velenčan, stanujem tu, živim tu, delam tu, tako da vedno dobrodošli in vrata so vedno odprta. Potem najlepša hvala, da ste sprejeli naše povabilo. Velja do nadaljnega. Vedno ste dobrodošli v MC Placu, sploh s kakimi dobrimi idejami, kako izboljšati življenje mladih v mestni občini Velenje. Hvala tudi vam za povabilo.